Jaz sem Jože Moric, direktor mizarstva Moric. Moja dejavnost se je že začela v osnovni šoli, v katero sem bil pač pripravljen za odločitev nekega poklica. In tam sem seveda začutil jaz neke potrebe, kot nasplošno, kak bi rekel vam, za mizarstvo, ki me je veselilo, seveda bil moj pobudnik oče. Začeli smo zelo skromno, imel sem delavnico 4×9 metre. Največje ovire so seveda strojna tehnološka oprema, ki jo seveda ne moreš v enkratnem dostopu doseči, ampak to trajajo leta in leta. Tu pri nas je približno trajalo, lahko vam povem, okrog 27 let, da smo prišli do te tehnološke opreme, ki bomo jo seveda lahko predstavili. Da bi seveda to mojo dejavnost nasplošno podaljšvali iz roda v rod, kar bi bilo tudi zelo primerno za nadaljne rodove, pri takšnem vložku, ki smo ga sedaj s težavo opravili vseh teh letih, kolikor jih je pred za nami. Naše stranke zelo cenijo kovnost, kvaliteto in seveda vso notranjo toplino, ki jim seveda pripomagamo pri samemu razvoju njihove notranje opreme. Seveda pri tem gremo tudi na licu mesta na izmere, jim svetujemo, priporočamo, kateri artikli bi jim pasali v samo njihovo bivalno okolje. Na koncu pa tudi so zelo zadovoljne pri sami izvedbi ter montaže interjerja v njihove prostore. Ja, glejte, vsak mu priporočam, seveda prvi pogoj je seveda ljubiteljstvo do osebnega poklica, kateri bi si ga mogel čisto vsak zaželeti, v kateri poklic se odločuje že v osnovni šoli. In če imaš to vrlino, dobrino podano iz mladih korenin ven, mislim, da ne more ti otežiti ali pa delo v nadaljni življenjski poti. No. To bi vsakemu priporočil in to je moje mnenje. Če si z dušo in telesom, je to vrhunski dosežek. Razrez pri Wood-Mizer žagah uporabljam prvič zaradi kakovosti, mobilnosti ter samega izkoristka razreza hlodovine.